klinični oddelek z reprodukcijo je najmlajši oddelek, ki pa je ostal v najstarejši hiši. To za nas nikoli ni rutina. Vsakeč, ko slišim, da nekdo zanosi, sem enako vesela, kot sem bila prvi dan pri svoji prvi nosečnici. Včasih se nam zgodi, da smo tule skupaj pri zdravljenju neplodnosti, pri postopkih OBMP ali zunaj telesne oploditve, potem pa se v dežurstvu srečamo še v porodni sobi in takrat se res počutiš izpopolnjenega. Reproduktivna medicina je izjemno dinamično področje in zelo interdisciplinarno. Na razvoj ne vplivajo samo medicinske znanosti, biološke znanosti, genetika, ampak ima velik vpliv tudi sama družba z pravnim vidikom, etičnim, religioznim in filozofskim. A veste, da ravno letos praznujemo 10. obletnico Dnevnega centra za endometriozo in na to smo izjemno ponosni. To je v bistvu prvi taki terciarni projekt, v katerem pregledujemo pacijentke, najzahtevnejše pacijentke z endometriozo v državi. Izvajamo diagnostiko, napredno diagnostiko endometrioze, kar pomeni, da vidimo endometriozo črevesa tudi z navadnim ultrazvokom. Zdravimo pa naše pacijentke v interdisciplinarnem timu skupaj z abdominalnimi kirurgi, torakalnimi kirurgi in urologi. Glede na to, da pogledamo več kot 500 pacijentk letno, upamo, da jim vsaj malo pomagamo v njihovem težkem boju proti bolečini in neplodnosti. Profesor Draško Vilfan, profesor Franc Novak in profesorica Lidija Andoljšek-Jeraz so najbolj zaslužni za uveljavitev in vpeljavo sodobnih metod kontracepcije, ter tudi za razvoj varne metode prekinitve nosečnosti. Uveljavitev te metode povsod po svetu je v 70. letih prejšnjega stoletja omogočila liberalizacijo zakonodaje o splavu povsod po svetu. Tako je bila tudi Jugoslavija in tudi seveda Slovenija prva država na svetu, ki je leta 1974 zapisala pravico do svobodnega odločanja o rojstvu otrok v ustavo. V prvih letih obstoja oddelka za reprodukcijo se je ta ukvarjal predvsem s preprečevanjem in odpravo neželenih nosečnosti. Z zdravljenjem neplodnosti smo se začeli ukvarjati šele v 60. letih. V letu 61 je bilo prvih 18 parov sprejetih pri nas na oddelku oziroma v naših ambulantah, ki niso zanosili ob načrtovanem času. Od takrat naprej se je seveda zdravljenje neplodnosti zelo razširilo. 80. leta so zelo pomembna za Slovenijo. Rojevala se je država, na področju reproduktivne medicine pa je prišlo do zelo naprednega zdravljenja neplodnosti in sicer z uvedbo postopkov zunaj telesne oploditve. Samo 4 leta so bila potrebna, da je profesorica Lidija Andoljšek, ki je bila takratna direktorica ginekološke klinike, predstavila ekipo, ki je orala ledino na tem področju. Leta 1983 je prišlo do prve nosečnosti, ki se je žal končala s spontanim splavom. Ampak že leta 1984 so se rodili prvi dvojčki. Mi smo predvsem veseli, da sta dvojčici, ki sta se rodili, zdravi. Rada bi vam predstavila skupino, ki je najbolj zaslužna za ta dogodek. To je docentka Medenova, dr. Ribičeva, asistent Tomaževič, magistra Pompetova. Žal ni med nami docent Hrenove, ki je odsotna. Rada bi pa ob tem povedala, seveda, da to ni samo njihova zasluga, ampak tudi zasluga vseh naših sodelavcev, ki so svojim delom omogočali, da so na podlagi njihovih bogatih izkušenj koristili njihove izkušnje in začeli to delo tudi uspešno razvijati. Danes se tukaj ukvarjamo z celostno obravnavo neplodnosti, tako da najprej poskušamo odkriti vzroke, vkolikor je mogoče jih odpraviti, lahko z zdravljenjem zdravili ali z operativnim zdravljenjem. Vkolikor pa kljub vsemu ne uspemo doseči naravne zanositve, lahko pare usmerimo v postopke oploditve z biomedicinsko pomočjo. Danes večino dela v stari porodnišnici predstavljata dve poglavitni dejavnosti.
To sta kirurška diagnostika in zdravljenje neplodnosti in benigne patologije rodil ter izvajanje postopkov zunajtelesne oploditve. S kirurškimi posegi želimo vzpostaviti pogoje za spontano zanositev, vkolikor pa do te ne pride, pare napotimo v postopke zunajtelesne oploditve. V tem pogledu smo eden redkih centrov v svetovnem merilu, ki izvaja obe dejavnosti na enem mestu in na ta način omogočamo celostno obravnavo neplodnosti. Ko se par naroči za postopek OBMP in sprejme, pride k nam na oddelek. Oddelku pravimo neke vrste učilnica. Ne? Na oddelku se moramo prvo spoznati, potem pa jih naučiti, kako naj si dajo terapijo, kako naj si aplicirajo, nekateri se odločijo, da bodo dajali sami, kdo tudi pride kdaj k nam, pa jim dajemo injekcije. Skratka, pogovorimo se z njimi, se spoznamo, povemo, da bodo večkrat prišli k nam, jim stojimo ob strani, rešujemo njihove tudi ostale zadeve, kar se tiče službe, kar sprogramiramo, da se vse izteče časovno, da lahko grejo tudi v službo. Skratka, stojimo jim ob strani in smo jim svetovalci za psihološko pomoč tudi in za vse ostalo, kar se tiče postopka OBMP. Postopek zunajtelesne oploditve je sestavljen iz kliničnega in laboratorijskega dela. Po spodbujanju s hormoni v postopku zunajtelesne oploditve v jajčnikih rastejo številni folikli, kar spremljamo s serijskimi ultrazvočnimi preiskavami. Ko ti folikli dosežejo določeno velikost, bolnice prejmejo posebno injekcijo, tako imenovano stop injekcijo, ki povzroči dozorevanje jajčnih celic znotraj foliklov, kar je nujno potrebno za nadaljno uspešno oploditev s semenčico. No, 36 ur po dozorevanju jajčnih celic, potem ko apliciramo tisto zadnjo injekcijo, ki rečemo stop injekcija, opravimo punkcijo jajčnih celic. Punkcijo jajčnih celic opravimo v jutranjem času, v operacijski dvorani in sicer lahko opravimo v splošni anesteziji ali pa v lokalni anesteziji. Potem pa rabimo tudi gospoda. Gospod da svoj vzorec in potem vse to, kar dobimo, prenesemo v laboratorij. Zarodke po gojenju v laboratoriju peti dan prenesemo v maternico. To je čisto enostaven in hiter poseg in je v bistvu zadnje dejanje pred zanositvijo. V maternico prenesemo najlepši zarodek, ostale pa zamrznemo. Zatem jih naknadno prenesemo v maternico v spontanem ciklusu ali pa s pomočjo zdravil. V laboratoriju za oploditev z biomedicinsko pomočjo se ukvarjamo z obdelavo jajčnih celic, semena in v bistvu ustvarjanjem zarodkov, če temu lahko tako rečemo. Zarodke gojimo več dni. Ko so dovolj razviti, jih prenesemo nazaj v maternico. Tiste, ki pa so dovolj dobre kvalitete in jih ne moremo prenesti v maternico, tiste pa lahko zamrznemo in jih potem porabimo kasneje, ko pač ženska pride do tega trenutka, da jih potrebuje. Pri parih znamo preprečiti prenos genetskih bolezni na potomce. Pri tem nam postopki za oploditve z biomedicinsko pomočjo služijo kot orodje, da pridemo do zarodkov, ki jih najprej genetsko pregledajo in jih potem šele vstavimo v maternico. Postopek se imenuje predimplantacijska genetska diagnostika. Drugo leto bo minilo 20 let, odkar smo jo prvič uporabili. In po tem postopku se je rodilo že preko 100 oziroma preko 120 otrok v Sloveniji. Obravnava moške neplodnosti je osredotočena predvsem okrog analize semena. Vzrokov za moško neplodnost je veliko. Žal pa vzročno zdravljenje velikokrat pravzaprav ni možno. Z razvojem tehnik zunanje oploditve z biomedicinsko pomočjo smo seveda mnogo katere vzroke uspešno premostili. Zato je dan danes lahko oče marsikateri moški, ki sicer te možnosti ne bi imel. Na operativnem oddelku pri nas operiramo približno 1200, napravimo približno 1200 operativnih posegov letno, kar pomeni, da mora biti organizacija za dve operacijski kar vešča, kar utečena. In ker so ženske mlade, je običajno sprejem en dan pred posegom, tako da sestre vse pripravijo,
in potem so po posegu sprejete v intenzivno enoto, iz katere so večini primerov naslednji dan tudi že odpuščene domov. Ni zanemarljivo, da se letno v Sloveniji rodi po postopkih OBMP preko 1000 otrok, torej približno 5%. In znanje, ki smo ga pridobili s postopki zunaj telesne oploditve, pa s pridom uporabljamo tudi še v druge namene. Pri bolnicah in bolnikih, ki zbolijo za rakom v reproduktivnem obdobju, jim lahko pomagamo tako, da jim shranimo genetski material z zamrzovanjem. Ko smo se naučili, da imamo zelo dobre rezultate, zelo visok odstotek zanositev po prenosu odmrznenih zarodkov, to s pridom uporabljamo tudi pri teh bolnikih in bolnicah. Če primerjamo naše delo s trenutnim stanjem, ali pa recimo kakšno je bilo 40 let nazaj, je v bistvu bil narejen velik napredek na našem področju. Zdaj, trenutno ne pričakujemo, oziroma imamo občutek, da je naš razvoj dosegel nek plato in ne pričakujemo nekega večjega napredka, kljub temu pa ves čas vlagamo naš trud in energijo tudi v raziskave, da bi trenutne postopke, ki izvajamo, izvajali čim bolj učinkovito in še bolj varno, kot jih trenutno izvajamo. Zelo sem vesela, da nam je to uspelo v teh zadnjih desetletjih tudi nadaljevati delo naših predhodnikov, tako da to prinaša zagotovo zadovoljstvo in seveda zadovoljstvo, da smo nekako zdržali in bili potrpežljivi, ker za take premike ni dovolj 10 let. To so premiki, ki zahtevajo več desetletno delovanje. Nekaj pa je ostalo ves čas popolnoma enako. To delo je neizmerno lepo in hvaležni smo pacientom, da nam dovolijo vstopiti na njihovo najbolj intimno področje, da se lahko z njimi veselimo rojstva zdravega otroka. Ko pride do uspešne zanositve pri paru, ki prej dolgo časa ni imel otrok, takrat so občutki lepi. Takrat se zaveš, da vse to, vsa dela čez dan, po noči, čez vikende, med prazniki, niso bila za manj. Ja, meni se zdi, da so otroci itak najlepše darilo, ki ga lahko imamo. In mislim, da imaš v medicini skoraj težko bolj produktivno delo, kot je to. A ne? In vsaka slikca, ki jo dobimo, vsak hvala, ki ga dobimo, pa vsak nasmeh, ki ga vidimo takrat, ko pride ženska na test nosečnosti, nam je čist zadost. Da imamo veliko veselja delati naprej.